Lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Po zadnji tragični prometni nesreči na glavni cesti G208 na odseku od mosta do križišča z Jerebovo ulico v Litiji je na pobudo mestne skupnosti in občinskega sveta reagirala Direkcija Republike Slovenije za ceste. Na skupnem sestanku z vodstvom litijske občine je bil sprejet dogovor, da se nemudoma ustanovi posebna ekspertna skupina, ki bo proučila možne rešitve za večjo varnost na tem odseku. Ja, pred dnevi je bila ta ekspertna skupina, ki se je ogledala, bi rekel, celotno problematiko na tem terenu, tudi naredila ustrezne zaključke, ki bodo v teh dneh tudi dejansko, bi rekel, prišli tako na občino kot na direkcijo za ceste, kako z seveda ustreznimi rešitvami zmanjšati nevarnost na glavni cesti. Mislim, da breko, kot so ta prve ugotovitve, kaže na to, da je dejansko bilo na tem delu res premalo narejenega, da se bodo določeni prehodi skoraj da zagotovo ukinili, ki niso breko, tako nujno potrebni, drugi pa bolj zaščiteli. To bo zagotovo narejeno v tem smislu, pa tudi, da bo še nekaj več narejenega na breko sami varnosti, predvsem pescev v prometu skozi samo mesto. V občini je res z montiranjem tega svetlobnega biča tok časa počakala, predvsem na tem delu pred občino, da počakamo in pridobimo zaključno breko poročilo. Potem pa zagotovo v prvem polovici meseca novembra izvedemo breko tudi to breko rešitev. Jaz tudi pričakujem, da se bodo druge rešitve začele odvijati čim prej, da bi breko zagotovili bolj varno okolje za, se pravi, vse udeležence v prometu. Je pa res tudi na vseh nas, ne, da sami največ lahko naredimo vsi skupaj na tem, tako takrat, ko smo za volanom in takrat, ko smo tudi na cesti, da naredimo več za umiritev prometa v cesti. Je pa seveda tudi še eno drugo, breko, žalostno dejstvo, ne, recimo tukaj direktno pod občinsko stavbo, ne, ko je intervencijska pot, ne, v zadnjem času opažamo določene, breko, hude dirke, ne, kot obvoz, ki zagotovo vemo, da zato ni namenjen ta intervencijska pot. Tako da bomo tudi tukaj mogli narediti določene dodatne ovire, da se zmanjša nevarnost tudi na tem delu. Občina Šmartno pri Litiji je uspela odpraviti enega od največjih problemov, ki jo je spremljal od same ustanovitve. Ker takrat ni pristopila k regijski deponiji komunalnih odpadkov Ceroz unično v Hrastniku, je morala smeti odvažati v Logatec, kar pa je pomenilo višjo ceno za občane. Letos poleti pa je država dokončno prepovedala delovanje logaške deponije in Šmartno je morala poiskati drugo lokacijo. Bilo je kar nekaj opcij, vendar je bila najbližja deponija v Trebnjem, s katero so Šmarčani uspeli doseči dogovor in pred dnevi pričeli tja odvažati svoje odpadke. Z 1. novembrom smo pričeli, oziroma bomo pričeli odvažati odpadke na deponijo v Trebnje. Z komunalnim podjetjem Trebnje je podpisana pogodba do 31.12.2015. Po tistem datumu pa naj bi občina Šmartno pristopila v sistem z ljubljanskih občin. Težave so bilo v Trebnjem z sosednjimi vasmi ob deponiji. Mislim, da je to zdaj urejeno. Mi smo pa dosegli do občine Šmartno ugodnejše finančno sliko, ker so deponirane odpadke cenejše od Logatca. Za občane smeti ne bo cenejše, iz proračuna bo pa potrebno manjše financiranje. Dosegli smo 10% niže cene, kot je bilo v Logatcu. Logistika je normalna, v prihodnosti pa načrtujemo, da bi se zmanjšal odvoz in bi probali direktno iz terena, saj nekatera vozila pošiljati v občino Trebnje. Ja, smetarski turizem poimenujemo prevoz odpadkov po celi Sloveniji, kar je zagotovo napačen pristop. Tudi mi smo odpadke vozili daleč. Za nas je to ena najbližja zadeva, še bliže kot v Hrastnik. Tako da občina Šmartno in komunalno podjetje Litija v tem smetarskem turizmu transporta smeti ne sodeluje.
Poleg izgradnje šmarske obvoznice teče v Šmartnem projekt izgradnje kanalizacijskega voda za potrebe centralne čistilne naprave Litija Šmartno. Kako potekajo dela, nam je povedala Andreja Leskovšek. V okviru izgradnje kanalizacijskega sistema Šmartno se trenutno gradi kanal z oznako 0620, ki poteka od ceste Zagorja Litija, se pravi glavne ceste, v smeri Brega in se pravi nadalje preko Zagorice do križišča z državno cesto. Trenutno je zgrajen ravno odsek na območju kmetijskih zemljišč od glavne ceste na Bregu, sedaj pa potekajo dela od križišča na Jezeh proti Zagorici in pa še z obratne smeri proti mostu Pleskovec. Vsa dela so predvidena, da se bodo zaključila v mesecu novembru na samem tem odseku kanala, sicer pa bo v tem času urejen obvoz po državni cesti, za lokalno prebivalstvo pa je dogovorjeno, da se občasno omogoči dostope, tako da imajo nemoten dostop do svojih objektov. V okviru gradnje tega kanalizacijskega sistema in samega kanala 0620 se poleg kanala v enem delu vgrajuje tudi vodovodni priključek za čistilno napravo in pa tudi telekomunikacijske cevi se polagajo za potrebe same čistilne naprave. Gradnja kanalizacijskega sistema proti Šmartno pričakujemo potem predvsem v začetku leta 2014. Točka vseživljenjskega učenja in Univerza za tretje življenjsko obdobje Litija Šmartno je v torek pripravila zanimivo predavanje o permakulturi. Ta postaja vedno bolj popularna med vrtičkarji in ostalimi pridelovalci zelenjave. Njen osnovni smisel pa je, da ohranimo naše okolje v takšnem stanju, kot smo ga prejeli od naših prednikov za naše zanamce. Kako je pravzaprav ta zaveže živa med ljudmi? Kako to prodira? Jaz mislim, da če dalje bolj. Prvič zaradi tega, ker ljudje so čedalje bolj ozaveščeni glede tega, da če s kemijo, s pesticidi pa umetnimi gnojili pridelujemo hrano, potem je tudi naša hrana strupena. In druga plat permakulture, zaradi katere je čedalje bolj priljubljena, je pa ta, da imamo čedalje manj časa. Čedalje starejši bomo šli v pokoj, kar pomeni, da ne bomo imeli časa že pri 55-ih preživljati svoj čas, kakor bomo želeli, ampak bomo pač morali, ne vem, do katerega leta pač v službo hoditi. In permakultura nam omogoča, da z pametnimi rešitvami, ne samo, da veliko manj časa porabimo za kakšne takšna upravila, ki so fizično zelo zahtevna, hkrati se tudi zabavamo in potem vrt ni več neko tako težaško delo, še ena služba zraven, ampak postane prijeten hobi, v katerem res lahko uživamo, pa še zdravo hrano si pridelamo. No in tudi rezultati so ponovadi odlični. Absolutno. Je pa tako, ne, da jaz pravim, da v permakulturi so možgani najpomembnejše orodje in se najprej treba naučiti drugačnega načina razmišljanja, pa brez naglice, ne samo instant rešitve, to smo se naučili v zadnjih 50-ih letih in smo uporabljali kemijo, ampak je treba tudi vedeti, znati opazovati, se prilagoditi naravi, ji slediti pa jo, usmerjati samo takrat, ko je res to treba. V tednu med 21. in 25. oktobrom se je v Sloveniji že tretjič odvijal projekt Simbioza. Projekt, ki je preko medgeneracijskega sodelovanja dvigoval računalniško pismenost starejših. Pomembno je, da se znanje o računalniški tehnologiji in njeni uporabi prenaša preko mlajših prostovoljcev na starejše udeležence, predvsem upokojence, ki niso vešči dela z računalnikom. Projektu se je že tretje leto zapored pridružila tudi knjižnica Litija. Vseh 8 računalniških mest se je hitro zapolnilo z udeleženci željnimi novega znanja. Tečaj je tako obiskovalo 16 udeležencev, pomagalo pa je 6 prostovoljcev, tudi zaposleni knjižnice Litija. Individualno učenje računalništva pa se bo nadaljevalo v knjižnici Litija ob četrtkih do poldan od 8. do 10. ure in 15. V točki vseživljenjskega učenja bodo skupaj s prostovoljci in društvom Univerza za tretje življenjsko obdobje nadaljevali srečanja ob monitorju. Včeraj smo praznovali dan reformacije. Reformno gibanje, ki je privedlo do notranje preureditve katoliške cerkve, pa tudi do nastanka novih cerkva, se je začelo 31. oktobra leta 1517, ko je katoliški menih in profesor za biblijsko teologijo Martin Luther na vrata cerkve v nemškem Wittenbergu obesil 95 tez, v katerih je zahteval prenovo cerkve. Osrednja osebnost slovenskega protestantizma je postal Primož Trubar 1508 do 1586.
Leta 1550 je napisal katekizem, prvo knjigo v slovenskem jeziku in prvo slovensko tiskano knjigo sploh, ki je dodal še abecednik. Najpomembnejše delo slovenskega protestantizma je po mnenju številnih strokovnjakov prevod Biblije, ki jo je Jurij Dalmatin leta 1584 dal natisniti v Wittenbergu. V času reformacije je nastal tudi prvi slovenski pravopis Zimske urice Adama Bohoriča, ki je začrtal slovensko pisanje v naslednjih dveh stoletjih. V Sloveniji je dan reformacije državni praznik od leta 1992. Danes je dan spomina na mrtve oziroma dan mrtvih, ki ga v Sloveniji praznujemo že dolga stoletja. To je dan, ko se spominjamo naših dragih, ki jih ni več med nami. V davnini je bil ves čas okoli zimskega sončnega obrata čas mrtvih. Njihove duše naj bi se v dolgih nočeh vračale na svet. Člani moških družb so jih našemljeni poosebljali. Krščanstvo je spremenilo pogansko animistično gledanje, tako da je rajne prikazovalo kot duše v vicah, ki se morajo očistiti grehov, preden smejo v nebesa. Zato naj bi jim bila potrebna molitev živih. Domači so najemali tudi druge, da so molili za njihove rajne, predvsem to so naročali revežem in otrokom, ti so svoj čas hodili od hiše do hiše in ljudje so jih obdarjali z obrednim pecivom. Prešce, vahtiči, krželi, mižnjaki. To se je dogajalo predvsem 2. novembra, krščanski dan vernih duš, pa tudi že dan prej, ki je praznik vseh svetnikov. Obredno pecivo je skoraj gotovo ostanek izpred krščanstva. Vsi ti običaji so se do danes spremenili in nekateri izginili, pomen praznika pa je še vedno ostal enak. Potem, ko so litijski igralci malega nogometa nesrečno izgubili v četrtem krogu proti Oplastu iz Kobarida, so slavili v petkovi tekmi 5. kroga proti ekipi Sevnice. Prvi polčas so začeli silovito, dinamično in napadalno. Tudi gostje so pokazali všečno igro in uspešno odbijali napade Litije vse do 6. minute, ko so Litijani prvič zadeli. Sevničani so nato še dvignili tempo, vendar nikakor niso našli prave taktike, kako premagati litijsko obrambo in razpoloženega vratarja Puškarja. Tako se je odvijal ves prvi polčas, v katerem so domači še 2-krat zadeli in odšli na odmor z rezultatom 3-0. Tudi v 2. polčasu se je nadaljevala podobna igra, domači so igrali preudarno in si ustvarjali priložnosti za čiste strele na sevniška vrata, iz katerih so zadeli še 3-krat. Vsakemu zadetku domačih je nato sledilo obupno iskanje priložnosti gostov, vendar ni in ni šlo. Vratar Puškar je litijska vrata povsem zaklenil, sevničani pa tokrat niso imeli razpoloženega strelca in končni rezultat tekme je bil 6-0 za Litijo. Tekma je minila v povsem športnem duhu, malo je bilo prekrškov in gledalci so lahko uživali v zares lepi igri. Bliža se Martinovo, z njim pa tudi tradicionalna športno-rekreativna prireditev Levstikova pot ali popotovanje od Litije do Čateža. Levstikova pot je še vedno najbolj množičen pohod v Sloveniji in se ga iz leta v leto udeleži več pohodnikov, tako domačih kot tudi iz tujine. Organizatorji vsako leto pripravijo kakšno novost in tako bo tudi letos. Seveda, 27. je po vrsti, vsako leto je nekaj novitet, vedno teže je sicer organizirati, ker je vedno teže priti do sponzorjev, bo pa nekaj novosti. Verjetno se v nekaj letih že naveličali teh spominskih majic, letos bodo posebni spominski kozarci stekleni kot kelihi in jih bodo lahko preizkusili ali držijo že v zidanicah med potjo. Ena od pomembnih novosti pa so tudi izkaznice Levstikove poti, ki bodo zamenjale dosedanje dnevnike. Udeleženci so morali žigosati na štartu, na kontrolnih točkah in na cilju. Od tega odslej ne bo več, torej vsak udeleženec bo dobil prijavi izkaznico Levstikove poti v velikosti bančne kartice, kjer bo potrjena udeležba in potem na cilju se bo pa iz starih dnevnikov dosedanje udeležbe preneslo na te nove kartice. Načrt pa je, da bi pa v prihodnje, ampak to zanesljivo ne še letos, postale pa to tudi kartice ugodnosti za udeležence Levstikove poti. To pomeni, da bi nekatera podjetja v Sloveniji ponujala kakšne popuste in podobno. Kdaj torej pohod bo? V soboto 9. novembra, kot vedno 2. soboto v novembru, štart med 6. in 9. uro v Litiji, torej na Levstikovi ulici v starem mestnem središču ali v obkulturnem domu v Šmartnem pri Litiji, potem pa po klasičnih trasah skupna pot skozi Jelšo in Libergo do Preske nad Kostrevnico,
severno skozi Gobnik in Moravče, južno pa skozi Primskovo do cilja na Čatežu. Naj pa omenim še eno novost ob letošnjem pohodu. Odločili smo se v sodelovanju s Centrom za socialno delo in Lions klubom iz Litije, da zbiramo humanitarna sredstva za socialno ogrožene otroke za osnovno šolo v Litiji, za podružnico s prilagojenim programom, potem za gospo Marijo iz Šmartnega in pa za osnovno šolo v Trebnem. In lahko rečem, da smo že več 100 evrov že do tega trenutka zbrali, torej že pred prireditvijo. Morda še kakšno povabilo? Kakšno bo vreme, je težko napovedati. Doslej v dobrega četrt stoletja je bilo že od snega do že sonca in vedno so vsi pohodniki bili zadovoljni, tudi če je padal dež oziroma je bilo vreme nekoliko slabše, zato velja tudi letos povabilo v čim večjem številu od Litije do Čateža. Turistično razvojno društvo Kampelc v sodelovanju s krajevno skupnostjo Jevnica vabi na tradicionalno 22. prireditev v hvaležnost jeseni. Prireditev bo v nedeljo 3. novembra v Zadružnem domu v Jevnici. Od 9. ure dalje bo razstava najpridelkov v dvorani Zadružnega doma in ponudba lokalnih pridelkov in izdelkov na stojnicah pred podružnično osnovno šolo Jevnica. Ob 15. uri pa se bo pričel kulturni program, v katerem bodo sodelovali mešani pevski zbor Kud Jevnica, otroci vrtca Jurček, leseni rogisti iz Kresnic ter domači harmonikaši. Na prireditvi bodo podeljena tudi priznanja za najpridelke in predstavitev projekta Eko vrt podružnične osnovne šole Jevnica. Po predavanju sledi družabno srečanje ob zvokih domačih harmonikašov. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Kulturni center, obvešča vse, ki obiskujete abonma v Kulturnem centru Litija, da bo druga predstava na sporedu 7. novembra ob 19.30 in sicer v goste prihaja Šentjakobsko gledališče s predstavo Da gospod premier. V torek vas v knjižnici Litija vabijo na drugo pravlično srečanje z Darinko Kobal, Lahkih nog s knjigo na okrog. Ustvarjalnica bo ob 18. uri z zgodbo Miška Frančiška in njena hiška. V petek ob 19. uri bo v knjižnici Šmartno otvoritev fotografske razstave Cerkve svetega Martina v Mariborski metropoliji, ki jo je pripravil Ciril Velkovrh. Razstava je posvečena desetletnici samostojnega delovanja občine Šmartno pri Litiji, občinskemu prazniku občine Šmartno pri Litiji in prazniku svetega Martina, zavetnika Župnijske cerkve. Navade in običaje o prazniku svetega Martina bo predstavil etnolog dr. Janez Bogataj, legendo o svetem Martinu pa župnik Janez Kvaternik. O razstavi bo spregovoril avtor Ciril Velkovrh. Druženje bo popestril moški pevski zbor Fantje od Fare. Gledali ste dogodke tedna. Lep večer in lahko noč vam želim.